Baklava, baklava, pet sicer ne znam, ampak s pečkjo pa znam. In ena skrivnost, ko boste pekli tole ljubico. Vsakič, ko boste delali, se vam bo zdel, da date preveč cukra. No, ne vam povem, da pa, ko boste poskusili, to ne bo držalo. Vedno ga bo malo premalo. Dajmo si kar pogledati, kako je pripravljeno. Vzamemo 250 gramov stopljenega masla in ga nekaj namažemo po dnu pekača dimenzij 20×30 cm. Sedaj pripravimo pol kile vlečenega testa. Jaz sem uporabil kar kupljenega. Tega narežemo na približno velikost našega pekača, ostankov pa ne vržimo stran, ker lahko vse fino poštukamo. Takole izgleda testo, ko je narezano, sedaj pa ga le pokrijemo s krpo, da se nam ne posuši, medtem ko zlagamo baklavo. Na dno pekača postavimo prvo plast testa. Dobro, ampak res dobro, jo premažemo s topljenim maslom. Mimo grede, jaz sem tukaj le uporabil rastlinsko oziroma vegansko maslo, lahko date tudi navadnega. Sedaj na prvo plast premazanega testa položimo še eno. Postopek ponavljamo, tam nekje 4 plasti bomo dali vspodaj. Vzamemo 250 gramov mletih orehov in 200 gramov mandljev. Dodamo še žličko in pol cimeta in takole premešamo. Uporabimo lahko tudi druge oreščke, recimo pistacije se fino znajdejo v baklavi. Sedaj nekje tretjino oreščkaste mešanice potresemo po plasti testa. Takole jo res enakomerno razporedimo. Potem čez oreščke postavimo še 2 plasti testa. Ne pozabiti, vmes jo namažemo s topljenim maslom. Ta postopek ponovimo še enkrat, se pravi še 2 plasti testa in tretjino oreščkov. Takole, medtem ko zlagamo baklavo, se vedno zabavamo in sedaj damo še zadnjo tretjino oreščkov. Lepo jih razporedimo in čez položimo vse preostale plasti vlečenega testa. Vmes jih pa seveda ne pozabimo premazati z stopljenim maslom. Sedaj baklavo narežemo še surovo. Jaz sem jo prerezal kar takole na kvadratke, lahko jo narežemo na diamante, kakor vam je všeč. Takole se mi je zdelo kar najlažje. Baklavo sedaj postavimo v hladilnik, tako da se maščoba malce zatrdi. Lotimo se sirupa. Najprej narežemo eno limono na tanke rezine. V lonec dodamo limono, 6 dl vode in 600 g sladkorja. Vse skupaj segrejemo do vretja in kuhamo nekje 5 minut. Potem ustavimo ogenj in pustimo, da se rahlo ohladi. Sedaj baklavo postavimo v pečico. Pečemo jo pri 175 stopinjah nekje 35 do 40 minut. Ko je še vroča, jo prelijemo z rahlo vročim sirupom. Tako, naša baklava je pripravljena, sedaj jo moramo postaviti samo še v hladilnik. Po možnosti čez noč, ker, lejte, imam že drugo srajco gor. Oh, kakšna lepotica. S temlem se zdaj kar fajn nabašemo. Ja nič, uživajte in dober tek.